Evropska unija nam pač pomaga z tega, da lahko živimo v svobodnem okolju, kjer lahko na preprost način pač tudi z lahkoto izrazimo svoje mnenje. No, ker mi da občutek, da sem del neke večje skupnosti in tvorbe. In poleg tega mi da tudi občutek pač pripadnosti, ne samo pač svoji državi, ampak tudi neki, se pravi, večji skupnosti, kot je Evropska unija. Pravi, da je slovenščina kot majhen jezik enakovredna vsem ostalim večjim jezikom v Evropski uniji in da čeprav ga govori malo več kot 2 milijona prebivalcev, se še vedno v Evropski uniji prevaja in tudi v Evropskem parlamentu se tako sliši slovensko besedo. To mi prinaša velik praktičen smisel, to pomeni, da imamo vsi državljani skupno valuto. Jaz se počutim varno v Evropski uniji, zato ker smo relativno majhna država in se mi zdi tudi pomembno to, da imamo možnost interakcije z večjimi državami, ki so tudi bolj vplivne od Slovenije. Hkrati se mi zdi zelo pomembno, da s tem, kar smo tako povezani, je tudi kulture različnih teh narodov se malo premešujejo in spoznavamo tuje kulture. Ja, tudi da občutek varnosti, pač Evropa kot povezana je na istem nivoju kot druge svetovne velesile, kot Kitajska in Amerika, in edino povezani lahko imamo vpliv na svetu. Najprej je pomembno po moje, zato ker imaš veliko svobode, kar si v Evropski uniji, da lahko prehajam meje držav brez čakanja na mejah v šengenskem območju. Meni se mi zdi najbolj pomembna ta komunikacija med drugimi državljani in da se počutimo doma povsod, kamor gremo po Evropski uniji, ki smo povsod tudi dobrodošli. Se ohranijo, se pravi, tudi razne manjšine. Najprej bi rekla, da je tudi neka zdravstvena varnost, ker če si član Evropske unije, lahko greš v bolnicah povsod po Evropski uniji. In tudi, če se potem poškoduješ nekje v tuji državi, je lažje, da prideš do pomoči. Super priložnost se mi zdi študij v tujini in delo v tujini. In se mi zdi, da bo to super priložnost za me, da bom to tudi izkoristil. Da grem lahko študirati izven Slovenije. Za naše okolje, za gradnjo, za infrastrukturo. Pomembna pa tudi za dijake in učence, ker jih vključuje v večjo skupnost, da bodo tudi mlajši potem lahko gradili na tem znanju in tudi sami pripomogli k izboljšanju. Definitivno pač imamo to finančno podporo. Nam omogoča Evropska unija pač, da sodelujemo v veliko projektih. Naprimer tak prvi je ta Erasmus Plus projekt. Sama sem tudi bila pri programu Erasmus Plus in je bilo zelo zanimivo, kar sem lahko spoznala dosti ljudi, takrat so prišli Čehi, Nizozemci in Nemci. Mi to omogoča različne in tudi širše možnosti za potovanje, širjenje mojega znanja, spoznavanje različnih kultur, spoznavanje dijakov, mojih sovrstnikov. Da... In ko potujem, rada tudi obiskujem muzeje, ki so financirani z neke strani iz Evropske unije, kar pomeni, da mi mladi imamo te muzeje za ston. Povezuje se tudi v znanosti. Znanstveniki lahko veliko lažje sodelujejo, če so v Evropski uniji iz tega države. Ja, v bistvu definitivno Evropska unija pomaga tem članicam tudi Sloveniji. Že če dam primer, jaz, ker se živim v Brdih, pri nas je veliko financirala Evropska unija, recimo številne obnovo vodovodnih omrežij, pa tudi predvsem je vlagala tudi v gradnjo turističnih stavb, ki je v bistvu za Brda zelo, zelo pomembno, ker turizem predstavlja kar pomembno gospodarsko panogo. Tako da ja, je kar pomembno z tega vidika financiranja predvsem. Da imamo, da se ohranijo človekove pravice znotraj Evropske unije. Pač države Evropske unije imajo večinoma dobro zagotovljeno socialno stanje, tako da lahko dobiš službo kjerkoli v državi Evropske unije. Nekako nam ponuja to splošno razgledanost Evropske unije, ne?
Ja, jaz bi se zauzemala najbolj za to povezanost med državami, ne samo znotraj Evropske unije, ampak tudi izven. In tudi to bi se osredotočila na infrastrukturo. Za tebe patentne zakone, ker se mi zdi, da zelo slabo vplivajo na življenje ljudi, še posebej tebi na medicini, ker preprečujejo razvoj znanja za pač, prenosi nekaterim podjetjem, ki imajo vlastne te patente. Meni se pa zdi pomembnost vlaganja v šolstvo in v znanje in torej v napredek v tehnologiji. Nisem jih razmišljala o tem. Mogoče bi kaj glede mentalnega zdravstva mladih, zato ker je šola zelo velik stres in tudi drugi dejavniki, ki danes je veliko vsega. In mogoče bi na tem področju kaj bolj se potrudili.